Dober večer. Dober večer našim gostom in dober večer vam, naši dragi prijatelji Svetopisemskega maratona. Lepo pozdravljeni na 14. Svetopisemskem maratonu, ki letos nosi naslov Glej, vse delam novo. Beseda maraton nakazuje, da gre za vztrajanje v branju Svetega pisma in to traja cel teden po dnevi in po noči, tako da se zvrsti okoli 1000 bralcev. Svetopisemski maraton pripravlja ekipa prostovoljcev, takšna kot sem jaz, je še cela ekipa, v katerem smo predstavniki različnih krščanskih gibanj, skupnosti in cerkva. Pobudnik je ekipa in seveda tudi Svetopisemska družba Slovenije, ki nas podpira že od leta 2008. Oni so tudi prvi, ki so spodbudili, da se maraton vsako leto širi. Letos se veselimo drugega največjega online branja Svetega pisma. Poleg branja pa vsak dan ob 20. ponujamo tudi zanimive spremljevalne dogodke, takšen, kakršen je današnji. Danes organiziramo okroglo mizo Slovenci po svetu. Zdaj pa še nekaj tehničnih navodil za vse vas. Lepo prosimo, če utišate mikrofone, torej vsi, ki niste gostje, lepo prosimo, če utišate mikrofone, torej jih daste na mute. Za današnji večer izjemoma prosimo, da tudi izklopite kamere in jih potlej priklopite šele na koncu, ko bo čas za vaše vprašanja. Za vsa sprotna vprašanja lepo prosim, če jih zapišete kar v chat, v klepetalnik in bomo nanje odgovorili na koncu. Na koncu boste pa lahko vprašanje zastavili tudi v živo, tako da vžgete kamero, mikrofon in boste vprašali vse, kar vas zanima. Današnji večer bo sneman, tako da bo na voljo potlej tudi za kasnejši ogled. Sedaj pa res pričnimo. Hvala za vašo udeležbo in hvala vsem gostom, da so se odzvali na naše vabilo. Tanja, najlepša hvala za ta uvod in lepo zdrav vsem vam, drage poslušalke in poslušalci, oziroma danes moram reči gledalke in gledalci, čeprav mi je tisto prvo bolj v krvi in vesel sem, da lahko pozdravim vse ljubitelje, bralce Božje besede in tudi vse, ki so vam pri srcu Slovenci, ki živijo po svetu, kajti na današnji okrogli mizi bomo prav z njimi, s tistimi, ki živijo po svetu ali so na tak ali drugačen način povezani s tem področjem, govorili po Božji besedi in se ustavili ob geslu Glej, vse delam novo. Dovolite, da predstavim tiste, ki bodo z nami v tem večeru, oziroma popoldnevu, če nas spremljate na drugem koncu sveta, kajti prav dober dan zdaj najprej želim gostu, ki je z nami iz Le Monda pri Chicagu, to je v Združenih državah Amerike, torej z ameriških brezij, frančiškan pater Metod Ogorevc. Hvala lepa, ja, dober večer ali dober dan. Tako za vas dober dan, za nas seveda dober večer. Potem dober večer na Dunaj, gospe Miji Branc, ki pa je sicer rojakinja, ki živi v ZDA, se pa trenutno nahaja na Dunaju. Dober večer želim. Z nami je tudi gospa Marjana Korošec, ki pa nekako bomo rekli nocoj predstavlja argentinske Slovence, sicer zdaj že nekaj let živite v Sloveniji, kaj ne? Ja, dober večer. Tako pozdravljamo tudi Jano Čampa, ki pa je kar nekaj let živela v Nemčiji, pa tudi v Švici, zdaj pa seveda živi znova v Sloveniji. Dober večer. Večer. In pa pozdravljamo tudi ravnatelja Rafaelove družbe, to je Lenart Rihar. Rafaelova družba pa je ustanova za pomoč slovenskim izseljencem in zdomcem in jim pomaga tudi pri gojitvi njihovega slovenstva in katolištva. Dober večer. Pozdravljeni. Torej, kot smo slišali, boste lahko tudi vi, spoštovane spremljevalke oziroma gledalke in gledalci tega dogodka, vprašanja zastavljali ob koncu, vmes pa jih lahko tudi zapišete v klepetalnik po slovensko oziroma v chat po angleško in odgovorili bomo na koncu na ta vaša vprašanja, tudi tista, ki jih boste postavili v živo. Za vsakega od vas, dragi gostje, pa imam najprej vprašanje. Za vsakega je namreč značilen v življenju nek nov začetek, ki je bil
ki je nekako se začel izven domačega kraja in domovine, celo na drugem koncu sveta. Povejte, prosim, kako in kje ste v teh trenutkih našli trdnost in oporo, upanje, kako vam je bilo pri tem v pomoč svetopismo, slovenska skupnost ali pa župnija ali pa morda lokalna župnija. Morda gremo kar tako po vrsti, kot sem vas predstavljal. Pater Metod, morda kakšne so vaše izkušnje s temi novimi začetki, kako je bilo, ko ste prišli čez lužo v ameriške Brezje? Ja, hvala za vprašanje, oziroma mi je dalo tudi malo miselc. Malo sem se spomnil, sem izven Slovenije od leta 1995, potem, ko sem bil 3 leta v Mariboru kaplan in sem bil najprej vržen čisto v ameriško okolje, v Johnstown, v Pennsylvanijo, kjer je samo nekaj ena gospa, vem, ko je recimo prala nam perilo, sem vprašal, če znaš še kaj slovensko, je rekla, da je pozabila. In to je vse, kar je vedela še povedati, tako da je bilo zelo ameriško okolje. In se spomnim, kako sem se dostikrat spomnil, kaj smo v tistem času delali v Mariboru in tako. Sem si pa tudi zelo zapomnil to, kar je pater Polikarp, visoko v 90-ih letih živi na Brezjah, nam povedal, še ko sem bil bogoslovc in smo imeli srečanje frančiškanov v centru in so nekateri mlajši se spraševali o pomenu molitve brevirja. In je on rekel, da je že večkrat slišal, da je kdo opustil molitev brevirja, ki je v veliki meri torej, psalmi in pa berila, ki so tudi iz Svetega pisma, da je kdo opustil to molitev, potem pa tudi opustil svoje redovniško ali duhovniško poklic. In to sem tudi si nekako zapomnil in se spomnim, da takrat, čeprav sva skupaj molila s tem patrom, ki je bil tam v angleščini večkrat, sem pa vedno molil tudi v slovenščini brevir, ker to pač mi je bliže po srcu. In sem to navado ohranil tudi potem, ko sem bil v Avstraliji, tam sem pa itak kar precej časa sam. In pa potem tudi tukaj sem zdaj v Le Montu že 20 let in ta molitev brevirja, mislim, da je neke vrste kot za tistega, ki je na intenzivni negi, ki je pač priklopljen na aparate oziroma drugače rečeno, recimo kot kakšen vesoljc, ki pač je na kisik priklopljen. To je pač življenjskega pomena in to je bilo za mene zelo pomembno. Še pomembno potem pa tudi rožni venec, ki je tudi Marijina molitev sicer, ampak je tudi svetopisemska. In to mi je nekako prinašalo nek dom tudi, ker doma smo molili rožni venec in se prav spomnim občutka, kako je bilo doma, ko smo se usedli skupaj, pa dostikrat takole po večeri še kaj se pogovarjali, potem pa je bilo čas za molitev in je bil poseben občutek to skupaj v družini moliti. In ko sem kadarkoli se molil takole rožni venec, magari sam, je tisti občutek od doma iz lastne družine nekako prišel naprej. In to je bilo pomembno, bi rekel, notranje občutje za biti v tujini, posebno vržen čisto, tako kot sem rekel, v Johnstownu, čisto v tujem svet. To za enkrat. Hvala. Hvala za enkrat. Gospa Mija, povejte nam, kdaj ste vi prišli v ZDA in kje ste takrat v tistih prvih trenutkih našli to trdnost, oporo, upanje? Ja, jaz sem prišla oktobra leta 1988 in ravno tako sem bila vržena sicer z družino, imela sem 3 majhne otroke. Mož je bil službeno veliko odsoten in tako. In največja opora je bila molitev, ravno tako tudi rožni venec. In potem smo se tudi takoj vključili, ker smo bili na obrobju mesta New York, smo živeli in smo se tudi takoj vklopili v newyorško župnijo Svetega Cirila. Tako da to je bila največja opora, da smo lahko prihajali v slovenski maši, sploh v tistem začetku, ko tudi z jezikom še nismo bili otroci, niso govorili popolnoma nič angleško, tako da je bilo takrat res pomembno, da smo imeli
slovensko skupnost okrog sebe in tam smo našli oporo, smo našli nove prijatelje in smo se kar tam nekako zasidrali. Tako da tudi po 9 letih, ko smo se iz New Yorka preselili v Pensilvanijo, še vedno kljub dolgi vožnji 2 uri se vozimo, da pridemo k maši v New York. Ampak se tega še kar ustrajamo, se tega kar držimo. Morda samo, če gledalkam, gledalcem razložimo, zakaj ste zdaj povezani z nami iz Dunaja, zakaj niste v Pensilvaniji? Ja, to je pa trenutno zato, ker sem prišla malo v pomoč k sinovi družini, ki živi trenutno tukaj na Dunaju in pričakujejo vsak čas drugega otroka, tako da je prišla babica malo na pomoč. Odlično. Gospa Marjana Korošec, vi ste prišli iz Argentine v Slovenijo. Kakšni so bili pa vaši začetki oziroma kako ste našli oporo, vero, upanje tam v Argentini in potem, ko ste se preselili v Slovenijo? Ja, gotovo je bila opora ta skupnost in družinska molitev. No? Tako kot je pater pravil, smo tudi mi vsak večer molili rožanvenc, ne? In te slovenske prireditve v slovenskih domovih, slovenske maše, tu nas je držal malo po koncu, ne pa povezane v tisti bolečini, predvsem za naše starše, pa stare starše, ki so prišli v Argentino. Potem, ko sem se pa preselila v Slovenijo, pa itak blizu cerkve, delal v cerkvenih ustanovah, to je tisto, kar mi daje moč in vsakodnevno branje Božje besede. Tisto, kar krepi in pomaga na življenjski poti. No, k tem bomo morda še prišli v nadaljevanju. Jana, vi ste odšli za nekaj časa v Nemčijo in v Švico. Kje ste v tem, bomo rekli, tujem svetu takrat našli to oporo, trdnost, upanje? Ja, meni je bila vera prej pomembna. Jaz vem, da sem, že ko sem se odpravljala v Švico kot študentka na izmenjavo, sem dejansko najprej pisala na slovensko župnijo, če mi pomagajo najti stanovanje, take stvari. In dejansko sem ga potem tam tudi dobila. Tako da sem bila tam tudi vedno vključena v to slovensko župnijo, ampak sem se zelo hitro tudi v lokalno. Tako, ne vem, tam sem si poiskala en zbor in jaz sem imela vedno občutek, da ko greš v cerkev, ko greš v eno tako skupnost, kjer smo nekako na isti valovni dolžini, gledamo skupaj v Boga, tam sem vedno našla najboljše prijatelje. In Bog je tako tudi kar poskrbel zame, potem, ko sem šla iz Švice v Nemčijo, mi je zorganiziral preko nekoga tam iz slovenske župnije stanovanje v Nemčiji in potem sem se tam vključila v župnijo, ampak tudi v lokalno in to so postali vedno ljudje tam sem recimo v Nemčiji potem dobila molitveno skupino in to so postali potem moji najboljši prijatelji za ves čas, ko sem bila tam. No. Lahko sem z njimi delila res vero, življenje. Je pa res, da tudi, ko sem potovala več po svetu, tako sem vedno imela občutek, da ko grem k maši, je tam ena domačnost, ker točno veš, kaj se dogaja. In mi je bil to en lep občutek. No. Ampak res je, meni je bilo to vedno prvo. No. Kamorkoli sem šla, recimo tudi, ne vem, v ZDA sem bila par tednov in tam sem šla najprej v slovensko župnijo pogledati in potem še v lokalno in je vedno sem dobila res super ljudi, s katerimi sem se tam povezala. Ja, ampak Bog je res poskrbel. Jaz mislim, da je kar vedno mi poslal ljudi na pot, no? Ki so bili prav v tistem trenutku tam zame, zato da sem se vedno počutila, dejansko mi nikoli ni bilo strah, recimo, nekje v tujini. Ja, izseljence je na poti v svet spremljala tudi cerkev, tudi Rafaelova družba. Lenart Rihar, pri Rafaelovi družbi ste raziskovali tudi življenje novih začetkov, če tako rečemo, v recimo povojnih begunskih taboriščih v Avstriji in Italiji. Kaj je v tistih začetkih pomenila
za naše rojake Božje besede? Ja, zelo sem hvaležen za to vprašanje, ker se mi zdi, da je ta begunska skupnost en zelo dober primer, kaj lahko Božja beseda oziroma trdno duhovno življenje pomeni za take izredne razmere. To so bile res skrajne razmere, v tem smislu, da so ti begunci, posebej v začetku na Vetrinju, naprimer, so živeli pod milim nebom 2 meseca. Kljub temu že v par dnevih organizirali šolstvo, vključno s gimnazijo, kulturno življenje in tudi duhovno življenje. Znano je, da so naši begunci po vojni najprej, bili so v nekih 12 taboriščih v Italiji in v Avstriji, najprej so poskrbeli za taboriščno kapelo, vedno. Ampak da se vrnemo v Vetrin, kjer je bilo najbolj zaostrene razmere, so bile poleg pomanjkanja in so doživeli tudi to strašno tragedijo slovenskega holokausta, v katerem, s tem, ko je bila pobita Slovenska narodna vojska, so v bistvu vsi ti ljudje koga izgubili od svojih bližnjih. In vse bolj se izkazuje, da to velja za enega od, da se lahko to imenuje vetrinski čudež, da kljub tem strašnim stiskam in pomanjkanju ni nobeden od slovenske, preko te begunske skupnosti napravil samomora, naprimer. Za razliko od drugih narodov, ki so bili tam, se je pa zgodilo nekaj drugega. Ti ljudje so prosili, če lahko dobijo ključe od Vetrinjske cerkve in so ga tudi dobili in rekli so jim, dobro, tukaj imate ključe, ko končate, prosim, zaklenite, pa nam vrnite ključe. In zgodilo se je, da so ljudje dan za dnem, teden za tednom, noč za dnevom, dan in noč molili in vrnili ključ od cerkve šele konec junija, ko so se pravzaprav odpravljali, ko so bili razseljeni potem v druga 4 taborišča po Avstriji. Vmes so pa v Vetrinjski cerkvi bili pri svetih mašah, poslušali so Božjo besedo. Vmes pa seveda z rožnim vencem ponavljali najlepša svetopisemska besedila, zdrava, milosti polna, Oče naš, ki si v nebesih in tako naprej. Toliko za začetek. Sicer pa že samo ime Rafaelova družba je tudi biblično ime, ne? Ja, res je. To ime izhaja, ime Rafaelova družba dobila po eni najlepših svetopisemskih zgodb po Tobitovi knjigi. Že okvir te knjige je izseljenski, dogaja se v izseljenstvu, v Asiriji. Tobit je bil bogaboječ mož, ljubil je svoj narod, svojo vero, pokopaval je svoje rojake, ki so jih pobijali in jih niso smeli pokopavati. In v tej stiski pride v nemilost pri oblasteh, nazadnje tudi oslepi, tudi žena ga več ne podpira pri tem, grozi mu bankrot in v tej svoji stiski pošlje na pot svojega sina Tobija in za spremljevalca mu da nekega fanta, ki se izkaže za rešitelja v vseh smislih. Namreč na poti mu reši življenje, ko neka velika riba napade, priskrbi mu nevesto, ki se je prej sicer že poročila 7-krat, ampak je vedno na poročno noč mož umrl, tako da je bila v hudi stiski. Potem priskrbi mu ta denar, ki ga je oče potreboval in ki ga je imel pri nekih znancih shranjenega. In potem se še oba srečno vrneta z nekim zdravilom, ki očetu Tobitu povrne vid. In na koncu se izkaže, da je tam možakar, ta fant, ki je spremljal mladega Tobija na poti, da je bil angel Rafael. On je spremljal tega človeka na poti in Rafaelova družba spremlja ljudi na poti, iz tega izhaja ime in iz tega izhaja tudi naše poslanstvo. Odlično. Če se morda zdaj vrnemo k Svetemu pismu, za vsakega ima tudi vprašanje, kakšni so vaši prvi spomini na Sveto pismo,
v otroštvu, pa morda potem v vaših družinah, v mladosti, v času odraščanja. Morda, pater Metod, se spominjate svojega prvega svetega pisma? Svojega se ne bi mogel takoj spomniti, ampak smo imeli sveto pismo v slikah kot družina. In tisto sveto pismo v slikah je bilo meni zelo privlačno. Rad sem bral kot majhen in so mi dali tisto za brati in se spomnim, da sem zvečer po rožnem vencu, ko sem že prej omenil, da smo ga navadno skupaj molili, se pa jaz spravil tisto knjigo brati in to kar od začetka. In se spomnim, da so me morali hoditi spat, bi rekel, ker me je tako pritegnilo, tako privlačilo, da so se mi nekatere podobe iz tiste slike iz tega svetega pisma, so se mi vtisnile v spomin, pa tudi v domišljijo, pa tudi nekako so me prevzele. Tako da to je bilo prvo takšno res močno srečanje, tudi globoko. Tudi sem premišljeval, da bom pa to celo sveto pismo prebral, pa bil tudi vesel, ker sem prišel že tam nekje do sredine. To je bil prvi vtis. Potem pa se ne spomnim kaj posebnega, da bi imel sveto pismo. Razen za Birmo sem dobil Novo zavezo in sem tisto prebiral, ampak je bila žepna izdaja, majhna. Se pa spomnim, da sem šel tudi spet kar po vrsti od začetka, Matejo, Marko, Luko in tako naprej, Evangelike, pa samo Nova zaveza. In je bilo tudi privlačno, lepo, zanimivo. Potem, ko sem pa prišel na fakulteto, teološko fakulteto, bilo pa zanimivo, so bili moji predstojniki, tako bi rekel, široki, da so me pustili iti k jezuitom, kjer so imeli torej liturgično leto skupaj s svetim pismom in smo tam premišljevali od adventnih odlomkov, potem božičnih in tako naprej, skozi celo leto. In je bilo to tudi en takšen zelo bližje srečanje s svetim pismom in pa na en takšen način, bi rekel, spremljati Jezusa skozi leto. Hkrati pa na teološki fakulteti pa takrat sem šel kupiti sveto pismo, sem dobil tudi eno takšno bolj majhno izdajo velikega svetega pisma in smo potem s profesorjem Krašovcem se pa poglabljali tudi bolj študijsko v sveto pismo, posebno Staro zavezo, ki je bila nekako mi bolj tuja. No, zelo dosti pripomogel k temu, da smo nekatere stvari ne samo preštudirali, ampak tudi nekako doživeli kot v tistem okolju. In bilo to tudi pomemben način, kako sem se nekako bolj spoprijateljil s svetim pismom. Sem pa imel tudi različne obdobja, tudi že od majhnega oziroma mladosti, recimo od srednje šole pa konec osnovne šole, da sem se zavzel, recimo, da bom vsak dan prebral eno poglavje, recimo iz Stare zaveze, pa eno iz Nove. Potem smo imeli tudi kaplana v Šentvidu, ki je zelo spodbujal k branju svetega pisma, pa učiti se na pamet, tudi rekel, da čim bolj se zapomniti, tudi da se naj zapomnim. Ne samo meni, tako nasplošno je govoril, da se naj zapomnimo posamezne vrstice, odlomke, morda, in da so 3 vrste branja svetega pisma. Včasih je samo vrstico prebereš, lahko kar nekje, ali kar ti je ostalo. Včasih prebereš odlomek, včasih pa prebereš celo knjigo, recimo Stare, z Nove zaveze. Zato pač 3 načini, kako pristopamo k svetemu pismu, oziroma k branju svetega pisma. Ali samo kakšen citat, en odlomek, ali pa prebrati celo, recimo eno knjigo, pa ti potem to spregovorijo, oziroma se na ta način zbližuje svetim pismom. To bi rekel nekaj par vtisov. Hvala. Hvala. Gospa Mija, kako se vi spominjate vašega prvega svetega pisma, družinskega ali osebnega, ne vem? Ja, jaz se spomnim, da sem dobila za Birmo to sveto pismo v slikah, ne? In te slike so bile meni tako fascinantne. Zelo sem rada gledala, bolj kot prebirala, sem gledala te slike in vedno mi je bilo, najbolj sem bila impresionirana nekje s tem, kako je Mojzes lahko razdelil to morje na dvoje, ne? In kako je šla ta vojska čez in vsi ti sužnji in tako naprej. To sem neštetokrat
pregledala vse te slike in to. In spomnim se, kako vesela je bila moja mama, kadar je videla, da sem jaz prebirala oziroma gledala to Sveto pismo. Ne. To je bilo tako. In mi je vedno rekla, zapomni si, najbolj važno je 10 zapovedi, to si zapomni. To in če bo živela po teh zapovedih, bo vse v redu. In dejansko mislim, da tega se je treba res držati. Ko ste se preselili v ZDA, rekli ste leta, mislim, da 88, ste seboj prinesli tudi Sveto pismo? Sveto pismo ne, nisem, ampak sem pa prinesla s sabo križ, ki mi ga je moja mama dala s seboj na pot. In tisti križ, tisto razpelo je vedno prisotno nad našo jedilno mizo in tako, to je naša. In če sem še zraven, moj oče pa je rekel, Prešernove poezije, to moraš tudi s sabo nesti. In to je bilo tako posvetilo od mojih staršev za na pot. Gospa Marjana, kaj pa pri vas Sveto pismo v Argentini? Najbrž ste ga imeli takega družinskega? Ja, pri nas smo imeli eno svetopismo, ki je bilo od leta 1820, nekaj takega, taka rdeča knjiga, zlati listi in je imel posebno mesto v naši hiši. Ne? In zvečer, ko smo odmolili, ponavadi je bilo potem, ko smo odmolili ali pa prej, so stara mama prinesla eno blazino, pa Sveto pismo dala gor in nam brala zgodbe. Ne, je bil taka, tudi slike so bile črno-bele. In se spomnim, da me je toliko prizadela ena zgodba, ker so Jožefa prodali, ker jaz imam brata Jožeta. In si nisem mogla predstavljati, kako so lahko brata prodali, da jaz ga sploh ne bi mogla. Tako tiste so bile prvi začetki, potem vem, smo imeli tudi manjše svetopisma, tako je bilo kar. Mama je imela svojega, ata je imel svojega, tako kar malo sem tudi jaz želela imeti svojega. In tako da po Bermi sem dobila Sveto pismo, smo začeli hoditi na duhovne vaje, vsako leto smo imeli duhovne vaje in je bilo tudi obvezno med Sveto pismo sabo, tako sem imela tega. Potem sem bila pa že starejša, me pa zanimalo tudi argentinsko, videti kakšno argentinsko izdajo. Tako sem se vpisala tam v eno biblično skupino, kjer smo proučevali Sveto pismo iz različnih vidikov. No? In ker sem se preselila Svetega pisma, nisem vzela s sabo, sem pa takoj tukaj novega kupila. Lepo. Kaj pa vi, Ana, ko ste odšli v Evropo, spravi Švico, Nemčijo, ste vzeli Sveto pismo s sabo ali ne? Jaz pa mislim, da sem ga takrat vzela s sabo, slovenskega. Sicer spomini nanj v družini, v otroštvu? Jaz iz otroštva nimam kakšnih spominov na Sveto pismo. Doma ga nismo brali, ampak jaz se spominjam samo tako, da jaz sem pač poznala te zgodbe od verouka v šoli. Ne? Tako da sem v bistvu zares v stik na Svetim pismom prišla šele v srednji šoli na duhovnih vajah v Tržišču. So bile zame eno tako prvo resno soočenje z vero in tudi odločitev za njo. Ne? Potem se je pa to poglobilo pač preko duhovnih vaj v tišini, duhovne vaje v vsakdanjem življenju, ker sem prvič dobila to izkušnjo, da mi beseda res spregovori v tišini. No? Jaz se spomnim, da v 4. letniku sem si enkrat še izposodila šolsko Sveto pismo, ko smo šli na duhovne vaje. Sem pa tudi potem, v tujino sem ga nesla s sabo, čeprav sem imela potem tudi nemška Sveta pisma. Vem, da sem tam pa imela prvič tako res molitveno skupino, v kateri smo pač proučevali to Sveto pismo. Tako da takrat je potem en moj odnos še malo v drugo smer zrastel. No. Sem imela pa, moram povedati, sem bila en čas sem preživela v enem krščanskem centru v Augsburgu. In tam je bil to en tak ekumenski krščanski center, kjer so pač zelo veliko molili Svetim pismom. In tam je pa potem zame
Tam sem na en nov način spoznala to moč Božje besede. No. Eno je bilo tisto, ko mi je v tišini govorila, tukaj pa še eno tako ne, težko opišem, no, ampak ena drugačna moč, da ima res moč nekaj spremeniti. No. Tako da, ja, na različnih koncih me je spremljalo. Odlično. Ja, Lenart, kakšni so spomini na svetopismo v otroštvu, mladosti, času odraščanja? Ja, lepi. Tudi pri meni je bilo to rdeče svetopismo v slikah. Jaz sem bil 5. v vrsti otrok, čeprav so nas vzgajali, da moramo imeti lep odnos do knjig na splošno, do svetega pisma še toliko bolj. Pa vendar je do mojih rok prišel že čist zmahan tisti svetpisem. Zares smo ga kar naprej popravljali, da bi se še kakor toliko skupaj držal. Res je veliko uporabljal, res smo veliko gledali tiste slikce, seveda za nas fante je bil zanimiv, sam so nekako zadušili leva in namaha filistejca z njegovo čeljustjo in take reči. No, potem pa moram reči, da za name kar velik vtis, oziroma kar veliko sem se naučil od stripov, ki jih je izdajalo takrat Ognišče, zgodovina Božjega ljudstva. Tisto sem pod dolgim počesma tisto bral in mislim, tam sem se res kar veliko navadil. Ni samo stripa, je tudi tekst svetopisemski spodaj, pa tudi razlaga vmes. Tako da tisto je bilo zame gotovo kar precej formativno. Pol je bila zanimiva epizoda v šoli, ker jaz sem hodil še v socializmu v šolo in takrat sem doživel, da sem imel enega koraženega profesorja slovenščine, ki si je drznil svetopismo postaviti v kontekst svetovne literature, kot enega vrhunca svetovne literature. In mi smo bili seveda navajeni tega katakomskega krščanstva, ko nisi se zimal seveda rad svetopismo, ampak nisi pomislil, da tudi na civilni sferi to nekaj velja, kot nek literarno-zgodovinski biser. Tako da to mi je bilo tako zanimivo odkritje. No, pa imam pa še eno epizodo z jugoslovansko vojsko, ki sem jo še tudi služil, ko sem si, se ni bilo nič hudega, ampak pač takrat sem si drznil vzeti sabo nek Janezov evangelij, je bil čisto taki žepni izdajci, tanki, da si lahko imel tukaj na prstnem žepu v uniformi jugoslovanske vojske. No, in spomnil se, kakšna oaza je tisto bila, da si v tistem nori, v tisti pač bizarnosti neke balkanske vojske lahko kdaj najdeš kje kakšen miren prostorček in prebral kakšen vers poetičnega Janeza. Odlično. Kako danes v vaša življenja prihaja Božja beseda? Ste morda vključeni v kakšno svetopisemsko skupino, prebirate Božjo besedo vsak dan, no, verjamem, da pater Metod zagotovo jo tudi prebira na glas pri maši. Kako prihaja Božja beseda? Ja, še vedno podobno, kot je prihajala. Namreč po brevirju, to je osnova za mene še vedno, potem pa zdaj med tednom mašujem pri sestrah, to so mariborske šolske sestre po rodu, ampak mašajo v angleščini in ali pa dol potem imajo zraven tudi dom za ostarele in si vedno, torej Ameriška škofovska konferenca ima tudi neko povezavo z branjem Božje besede od dneva, nekdo prebere pač. In si tisto večkrat tako poslušam, zato ker navadno potem v začetku maše vsaj kakšno misel, pa dve povem, nimam pridige, ampak to pa povem. In to zaradi njih povem, pa tudi zaradi sebe, in včasih potem kakšna taka misel ostane. Drugač pa seveda največ pa v zvezi z nedeljsko Božjo besedo, tisto pa največ, zato ker sem duhovnik 30 let in vsako nedeljo potem iti skozi isto Božjo besedo, Enkrat sem bil v Sloveniji na obisku, pa sem vprašal v eni družbi, sem rekel, kaj k maši prijete, pa je rekel, to morajo takih hoditi, ki se ne zapomnijo. Jaz se to dobro zapomnim, že vse vem, že od majhnega. In je na nek način tako, tako površno je lahko človek pozna zgodbe, takšne drugačne.
spada k naši civilizaciji, kulturi, ampak za poglabljanje, tako osebno, pa posebej tudi za neko rast, je pa se potrebno poglabljati v svetopismo. In jaz se poskušam kar živeti. Je to neka osnovna kateheza tudi tukaj, ker so pač, nimamo kateheze, otroci hodijo v lokalne šole in tako. In to je, bi rekel, najgloblji stik. Poskušam nekako prebirati osnutke, potem pa tudi se sesti v cerkvi čisto preprosto pa poslušati, tako kot papež Frančišek pravi, da osnova dialoga je poslušanje in poslušanje Božje besede je seveda treba poslušati. To se pravi, kako me nagovori, kako me danes nagovori, letos nagovori, kako bi to v tem času, v tem naši skupnosti nas nagovorilo. To je stalno, bi rekel, vprašanje, pa potem tudi izziv. Kako je druge nagovorilo, kakšne osnutke pogledam, preberem, potem pa tudi, kako bi mene nagovorilo ali pa kaj še posebej je ostalo. In to je nekako, bi rekel, kar stalna stvar in je tudi pomembno, da je čim bolj pogosto. Včasih tudi na duhovnih vajah je tudi zelo dober način, da se človek tako zbere, umiri. Ampak se mi zdi, tako kot je Jana omenila, da duhovne vaje v dnevnem življenju, sem mimogrede ujel, da duhovne vaje so v bistvu vsak dan, če človek hoče živeti. In Božje besede je potrebno vsak dan slišati, pa poslušati, pa poskušati nekako resničiti tisto, kar razumemo. Božjo besedo pri vas, pri maši, imate v slovenščini ali v obeh jezikih? V nedeljah imamo eno slovensko mašo, je pa tudi angleška maša, zjutraj ob 7, kot je že bila od nekdaj v samostanu, kot neke vrste konventualna maša za ljudi iz okolice. In sem jo ohranil, zato ker imamo tukaj dom, kjer včasih kaj skuhajo, ali so kakšne prireditve, pa tisti, ki pridejo delati, pridejo k maši zjutraj ob 7. To še vedno prihaja nekateri iz okolice. Tista maša je v angleščini ob nedeljah. Ob 11 je pa potem slovenska maša za slovensko skupnost. Med tednom pa mašujem v angleščini, ker je v domu za ostarele oziroma pri teh mariborskih šolskih sestrah, ki pa so ameriška provinca, niso slovenska provinca. So nekatere ostarele sestre, ki so recimo njihovi starši prišli iz Slovenije ali pa stari starši, ampak one so pa že tu rojene ali pa že vnukinje od tistih, ki so sem prišli. Tako da je vse v angleščini. Gospa Mija, kako ste vi dnevno povezani z Božjo besedo, prebirate vsak dan oziroma ste morda pri kakšni svetopisemski skupini? Pri kakšni skupini nisem vključena, rada pa svetopismo vedno večkrat vzamem v roke sama v svoji tišini in rada tudi sodelujem pri maši pri branju beril. Sicer pa molitev je moja tista stvar, ki v veliko prostih trenutkih je molitev tista, ki me drži po konci. Je pa res, da vedno večkrat rada tudi svetopismo vzamem v roke, pa preberem vsaj kakšen odstavek ali pa kakšno vrstico in tako. Gospa Marjana, vi ste že omenili, da vsak dan prebirate svetopismo, je tako? Ja, jaz sem naročena na Hozana, tako da zjutraj ta prvo, kar naredim, odprem Hozano, preberem tisto, kar je dnevno, potem imam to besedo med nami, ki je razlaga Svetega pisma, tistega odlomka od tistega dne. Popoldne dobim pa še iz Argentine, pa po špansko, tako da ne zgubim stika s tem. Molitev in ta branje Svetega pisma je kaži pot, ker če ne bi bili res v tem svetu, kar dosti zgubljeni in je tisto, kar daje moč, pa krepi in upanje, predvsem v teh časih, ko zgleda, da je vse v obupu. Imate pri vas v vaši župniji svetopisemsko skupino, tam kjer ste zdaj? Ne, nimamo svetopisemske skupine, sem pa dolg časa poučevala verouk, tako da smo tudi pri verouku skušali z otroci brati in tudi zdaj spodbujam, da bi se bralo svetopismo.
Sem bila pa v Argentini v večjih skupinah, tako svetopisemske. Me zanimajo ti različni vidiki svetega pisma, ne, kako je poleg duhovnega, sociološkega, finančnega, kako se da na različne načine razlaga svetopismo. Smo pa z eno prijateljico povezane, tako da zjutraj obe bereva to Hozana, pa zmolva Roženvenc, tako da nimamo ene konkretne večje skupine, ampak ja, tako, kjer sta 2 ali 3 v mojem imenu. Jana, kaj pa vi? Ko je z dnevno Božjo besedo, recimo, ali pa kakšno svetopizemsko skupino? Jaz se trudim vsak dan prebrati, včasih dnevno Božjo besedo, včasih si pa prav vzamem, ne vem, recimo eno knjigo in se odločim, da bom v naslednjem določenem času vsak dan del tega prebrala. Če se le da, se vzamem nekaj časa tako tudi za tišino. Tako, včasih je to na kratko, včasih si poskušam res vzeti več časa, tišino, si za kaj zapisati, gledati, kako me nagovarja. In jaz vidim, da če preberem zjutraj Božjo besedo, potem to spremeni moj dan. Tako res. Imam tudi 2 skupini, v katerih ne samo beremo svetopismo, ampak tudi pogosto. No? Tako da, ja, evo, sem imela v življenju tako res ups and downs, ne, včasih sem imela obdobje, ko nisem brala, recimo, sploh potem obdobje, ko sem zelo veliko brala. Tudi zdaj, kakšen dan, ko ne vem, sem lena, podležem skušnjavi in ne preberem, ampak je dan drugačen, če preberem. Tako da se res trudim tega, okleniti tega kot eno vodilo za moje življenje. Še za Lenarta to vprašanje, kako je morda z dnevno Božjo besedo ali svetopisemsko skupino pri vas? Ja, to je spraševanje vesti. Sam nisem dovolj discipliniran, no, da bi vsak dan bil direktno povezan s svetim pismom. Posredno pa gotovo najdem kakšno reč, da je tudi to. Nazadnje vsaka molitev pravzaprav srečanje s svetim pismom. Mislim, vsaka, tudi ti obrazci so na svetopisemski podlagi. Je pa gotovo v svetih časih, ne cerkvenega leta, je tega več. Človek je povezan prek verouka tudi, ne, s tem, ko vidiš, kaj delajo otroci. Je pa še ena reč, ki mogoče za mene bila kar zanimiva, no, oziroma me verjetno tudi precej oblikovala, ker sem rad vedno bral. Sem precej literature bral, ki je povezana s svetim pismom, beletristiko, leposlovje. Ko smo bili mulci, smo brali tiste, na neki progniški izhajali, kaj se vem, njegova suknja, dekle z biseri, pa Kovadis, naprimer, ki so nekako povezane s pasijonom ali pač s kakšno svetopisemsko štorijo. Potem dolga leta sem bil fan, se pravi občudovalec Alojza Repule, tako da recimo njegov Jutri čez Jordan sem prebral velikrat, pač poleg vseh drugih tudi seveda, ampak ta svetopisemsko tematiko, beg oziroma izhod Izraelcev, oziroma beg iz Egipta. No. Potem pa tudi v sodobnem času se kaj najde. Pred desetletjem pa po mojem katazga se je nek hrvaški avtor Miro Gavran pojavil recimo z Judito, njeno knjigo opisuje romaneskno. Predvsem pa Marek Halter, ta judovski, se pravi poljski jud, ima celo serijo likov, ki jih romaneskno opisuje. Mogoče to pač ni toliko danes tema, no, ampak mogoče pa nekomu zanimivo. Tudi pri Mohorju je šla njegova Marija, lik Marije, jih je pa še cela vrsta drugih, no, Abraham in tako naprej. To samo mogoče kot zanimivost, če bi še koga zamikalo. Pater Metod, zanima me, kaj za neko slovensko skupnost na tujem, za njeno trdnost, njeno povezanost in obstoj pomeni to, da se zbira vsaj enkrat na teden ali pa morda bolj poredko pri tej mizi Božje besede, da skupaj prebira Božjo besedo. Torej, jaz mislim, da okolje je sploh pride skupaj kot Slovenci,
in potem biti pri maši v slovenskem jeziku, se sreča drug z drugim, to za nekatere pomeni dobro navado, pomeni tudi osebno vero za nekatere, ampak za mnoge je pa tako, pač pridejo, ker so navajeni, ker jih nekako nagovori, niti ne vejo kako pa zakaj. Ampak kakor telo potrebuje hrano, tako potrebuje tudi duša, duh in duša, duh se hrani, ko se srečamo skupaj, tako kot v družini, recimo, kot sem omenil že, tisti občutek od doma, da smo skupaj rožni venec molili po večerji in se pogovarjali tudi pred tem, ker sem večkrat kot mlad se nisem prav veselil rožnega venca, bil sem pa vesel, da smo kaj poklepetali prej in sem potem odlašal tisti rožni venec in je bilo oboje koristno, nekaj za dušo, nekaj pa za duha, ne. In mislim, da nekaj podobnega tudi za ljudi, tako, ne, vse tudi, če se ne zavedamo, kaj vse, kakšni minerali, pa kakšni vitamini, pa tako naprej so v hrani, nam vse en koristijo, ne. Ampak dobro pa, da vemo, kaj je dobra hrana, oziroma zdrava hrana in gotovo je Božja beseda, gotovo je sveta maša nedeljska in tako, ne, se to stalno pri katehezi poudarjamo in poudarjajo. To nekateri pač čutijo, nekateri so pa tudi to, bi rekel, podhranjeni, gotovo, da so. In je pomembno, seveda, sploh v tujem okolju, da je to v slovenskem jeziku za tele, ki so prišli kot prva generacija, ne. Za druga pa tretja je že bolj težava, ker ne razumejo dovolj slovensko, da bi sploh lahko res sledili. Tako da tudi zdaj večkrat, tukaj imamo tudi stalnega diakona in se menjujeva za 11. mašo slovensko. Tudi sam, če vidim, da je precej ljudi, ki so bolj angleško govoreči, kar po angleško pridigama vsaj en del ali pa tudi včasih kar se skupaj. Imamo pa tudi potem knjižice, da ljudje lahko nedeljsko Božjo besedo si preberejo sami, ja jih tudi spodbudim, rečem, da so pač na razpolago, lahko pogledajo, preberejo. In ja, tako da bi rekel, vse v vsemu, ne, vse skupaj gre, namreč druženje, srečanje z ljudmi, posebno zdaj, ko je bila tale izolacija, pa tako, nekateri res živijo od nedelje do nedelje in prihajajo pač v skupnost zato, da se srečajo, pa tudi to jih nekako duhovno nahrani, pa če se tega zavedajo, če se ne, to je zdaj pač vprašanje, odvisno, kako je kdo ozaveščen, zna povedati tudi, ampak to ni tako pomembno, pomembno je, da se duhovno hranijo in da jim tudi nudimo, da imajo to možnost. Nekateri to pri nas poprečno se peljajo 20 minut z avtom, pol ure, tudi več, zato da pridejo, nekateri hodijo tudi po 1 uro daleč, zato ker jim pa tam, kot ste gospa Mija tudi rekli, 2 uri morate pridete k maši v slovenski, recimo. In to pač se vidi, da nekaterim pomeni, ne, tudi zdaj, recimo, ker je bil tale COVID, je dom zaprt, ni za kosilo, je tudi nekdo prej vprašal, koliko pride k maši, pride okrog 50 ljudi, ne, takšni pač, ki jim pomeni, če ne toliko pomeni, pač ne pridejo, ker je samo maša, ne, to je vse, kar je, to se srečajo, pa potem pa seveda tudi, da imaš nekaj zdelati v nedeljo dopoldne, ker so pač navajeni nedeljo dopoldne iti v družbo, v maši, ampak se pravim, to je ko sem duhovnik, bolj vidim, da pač Bog dela na svoj način, jaz pa pač skušam pomagati, kar se da. In tudi glede maše, Božje besede in tako naprej, to je vprašanje, kako Bog nagovarja ljudi, ne. Včasih sem koga kaj vprašal, recimo, ne, če si je kaj zapomnil, pa si čist nekaj drugega zapomnil, pa sem jaz hotel povedati, tako da pač Bog dela po svoje. Tako. Enako vprašanje imam tudi za Lenarta, kot ravnatelja Rafaelove družbe, ki nekako spremlja slovenske izseljence pa zdomce, kako se to vidi, kako jim ta recimo možnost, da se srečajo, da se zberajo pri oltarju, pri Božji besedi pomaga za trdnost, za povezanost, za obstoj. Ja, to lahko pritrdim besedam patra Metoda. Vsekakor bi težko posplošila, da vsi Slovenci na tujem hrpenijo po Božji besedi. Je pa očitno, da tisti, ki hočejo zavestno in kakovostno živeti slovensko skupnost, praviloma skrbijo tudi za svojo duhovno plat. Tako kot je več očitno tudi to,
da je tukaj neka soodvisnost, med narodnostnimi pa med verskimi vrednotami. Ne da bi bili direktno v povezavi, ampak če se ruši ena vrednota, se mnogokrat tudi druga začne. Ni nujno, ampak velikokrat je tako. Se to niti ne velja samo za izseljenstvo, seveda je tudi v maticah podobno. Sicer pa ja, za slovenske skupnosti recimo po Evropi, pa tudi v Argentini, kot mi lahko gospa Marjana potrdi, je značilno, da je miza Božja beseda nekako povezana z agape, ki sledi, se pravi z druženjem, skupnim zajtrkom ali pač nekim obedom, vsekakor z nekim srečanjem za vse, ki maši sledi. In se mi zdi, da je to pravzaprav lepša podoba krščanske skupnosti, kot jo pa živimo tukaj v Sloveniji, ko se tam usedemo v klopi, potem zdaj uživamo, ker je treba niti rok dati, ker je glih epidemija, in potem zdrvimo domov, pač za računalnike ali pa delati ali pa karkoli že. Tako da tudi v tem smislu bi nam bi lahko bila izseljenska skupnost tudi zgled, da je srečanje ob mizi tako in drugačno, kot je rekel pater Metod, pomembno. In gotovo krepi skupnost in krepi vsem, v slovenstvu in tudi v duhovni bi rekel, kondiciji. Ja, gospa Marjana, Lenart vas je nekako omenil najbrž, da ni nekega srečanja med rojaki v Argentini, ki se ne bi začelo z mašo ali pa vsaj z neko molitvijo, ne? Ja, to je obvezno, to se pravi, srečanja začnejo z mašo, dviganje zastav, to se pravi, kot je gospod Lenart rekel, ta povezanost narodne zavesti in verski pripadnosti, to je ena in ista stvar, to je moj oče zmeri rekel, če boste skupnost zapustili, zapomnite si, da boste tudi cerkev zapustili. In jaz vidim, da nažalost se dosti dogaja nekaj takega tudi med mladimi zdaj, ko ne grejo več v skupnost, pa tudi živijo tako malo po svoje. In je dokaz tega, kaj je versko življenje, je tudi, da v prejšnjih letih, bi rekla tam 70-80 letih, je kar 19 duhovnikov išlo iz slovenske skupnosti. Tako da je bilo to kar močno, kar so starši prinesli s seboj. Dobro. Zdaj mislim, da smo v tem našem pogovoru prišli do trenutka, ko lahko tudi povabimo tiste, ki nas spremljajo, da postavijo kakšno vprašanje, bodi si v živo oziroma da svoje vprašanje zapišejo v chat oziroma v klepetalnik. Katja je že postavila vprašanje za patra Metoda. Zanimajo, če pride k maši če pride veliko ljudi k slovenski sveti maši, zdaj ste ji nekako že odgovorili. Torej, najbrž je letni čas pomemben za to, koliko jih pride tako daleč, od kako daleč se pripeljejo. Torej, slovenska skupnost tukaj v Chicagu okolici je majhna, tako nasplošno, to ni velika skupnost. Večinoma so gravitirajo na naš prostor, tako na tedensko mašo, svetomašo, tisti, ki so sem prišli recimo v 70-ih letih, potem pa njihovi otroci. In te so tudi zgradili dom pred dobrimi 25 leti, Slovenski katoliški center ali Slovenski kulturni center. In te najbolj gravitirajo. In mi smo imeli, sem tukaj 20 let, v najboljših časih recimo okrog 150 ljudi, ampak jih je zelo veliko pomrlo v teh letih, so bili pa starejši. In kaj prej je bilo nekaj župnij, tukaj so bile v Chicagu bila ena župnija oziroma celo dve, potem pa še malo bolj daleč stran, 2 uri v Milwaukeeju in v Julietu tudi je bila župnija slovenska, tako da je bilo več župnij, tukaj je bilo pa samo romarsko, to je kot Brezje, recimo ameriške Brezje. Medtem ko zdaj imamo pa samo tole versko središče, ki je kot župnija za vse Slovence v okolici in pač prihajajo sem.
In se pravim, takrat najboljših čas je bilo okrog 150, ampak to je od teh 150 verjetno več kot polovica gotovo umrlo, ne? Že v teh letih. Zdaj, recimo zadnja leta, mi štejemo od oktobra cel mesec in potem povprečje pogledamo. Ne? In je bilo zadnjih, recimo pred tem covidom okrog 115, 120, tam nekje je bilo številka. Zdaj, oktobra smo pa imeli okrog 85, kar je še vedno minimum, nobenih omejitev zdaj več tukaj, da ljudje lahko pridejo, ampak še vedno nekateri ne upajo, nekateri so tudi ostareli ta čas, že zdaj 2 leti tole trajalo. Ampak to je približno številka. Zdaj sem pa tam napisal tudi, ker je bilo vprašanje. Zdaj smo imeli prejšnjo nedeljo ledeno prav, zdaj spet je prav snežilo do jutra. In seveda se to pozna, pa je bilo okrog 50 ljudi. Potem pa tudi dom je zaprt, ni kosila, potem je seveda nekateri se daleč vozijo in potem, če samo maša, pa potem spet domov, je to malo preveč za njih, pa ni potem druženja. Tako da se tudi to pozna, ampak torej okrog 50 jih zdaj pride. Drugače pa okrog 80-90, to je naša številka za slovensko mašo. Za angleško je bilo počasih okrog 30-35, zdaj pa okrog 20. Zdaj pa, ker je takšno slabo vreme, pa tudi zadnjič so bilo samo 2, zdaj to nedeljo pa njih 10. Tako. Urška ima vprašanje za Mijo in za Marjano. So bili ponovni začetki težki? Ja, zase lahko rečem, da ni bilo prav lahko, vsaj prvo leto. Prvo leto je bilo za mene najtežje, je bilo kar domotožje in takrat še ni bilo vseh teh povezav lahkih. Leta 88 v Ljubljani moji starši niso imeli niti še telefona. Tako da smo bili zmenjeni enkrat na teden, da so prišli k sosedu, kjer so imeli telefon, pa smo se slišali opoldne vsako soboto, da smo se slišali starši. Potem pa z leti pa postane vedno lažje in zdaj pa z vso to komunikacijo in vse tako smo pa enostavno se zbližali tudi s tistimi, ki prej smo zgubili stik. In tako je, to je zdaj Skype, pa Zoom in vse tako naprej, telefoni niso več tako dragi in vse to je zdaj veliko lažje. Ampak ja, na začetku je pa bilo zelo težko. Prvo leto. Marjana? Ja, meni tako na začetku, jaz sem bila prej 7-krat na obisku tukaj in zmeraj je bila ta želja, da bi tukaj živela, ne? In ta prvo je bilo kar nekaj teh preprek, da bi se tukaj sem preselila. In ko je padla odločitev, to se pravi leta 99, je bilo tisto navdušenje, končno se mi uresničila želja, da lahko pridem v Slovenijo. Ja, je pa bilo težko, ne? To se pravi, službe, ki so prej obljubljali, ni bilo tako. Tisti, ki so rekli, ja, vi pridite, tukaj potrebujemo take ljudi, pa tako. Tudi ni bilo poli. Jaz rečem, da vsak reče, pridite, ko pridete s povratno karto, ko pridete pa z enostransko karto, pa ni bilo tako, ne? Ampak ja, vrata so se mi odpirala, mislim, da Bog je tudi vodil to. Jaz sem dosti molila za to, če je tudi ta prava odločitev ali ne. In ja, lahko je bilo to, ker jaz sem se vračala k koreninam, ne, sem se v Argentini zmeri tujka počutila, čeprav sem rojena v Argentini, ne. Jaz sem se tam tujko počutila, ker smo doma govorili slovensko, čez konec tedna smo bili skozi v slovenski skupnosti, vse moje življenje je potekalo v slovenščini, razen služba pa šola, ne. In takrat, ja, priti sem je bilo vse slovensko, ne, to že na ta prvem obisku, ker smo bili v eni trgovini z mojim bratom in so bili eni otroci, sem rekla, Franci, glej, tukaj še tam malo govorijo slovensko. Ja, prav itak, saj smo v Sloveniji, ne. Tako da, ja, ni pa lahko, spet. Je pa res, da ta internet pa to
pomaga, da smo bolj povezani. Ne? Recimo zdaj pri svetem maratonu sta sestri pa svakinje brale iz Argentine. Tako da smo na kakšen način še zmeraj povezani tudi v drugih dejavnostih. Urška ima tudi vprašanje za Jano. V Nemčiji ste se pridružili nemški verski skupnosti. Je tudi ta skupnost pomagala k občutku doma? Ja, zelo. Jaz sem se tam res počutila kot doma. Imela sem čudovite prijatelje, tudi v cerkvi smo bili zelo povezani in večino časa sem si tudi delila stanovanje z mojimi prijatelji iz molitvene skupine. Tako da smo imeli eno zelo lepo skupnost. Iskreno mi je bilo kar težko iti nazaj. Recimo, mi je pa tudi čistko nemščina pomagala do enega drugačnega dostopa do Svetega pisma. Jaz sem že brala prej duhovne vaje pa to, ampak pač Sveto pismo ima tako za za običajnega človeka veliko besed, ki so take tuje, ki jih ne uporabljaš vsak dan, ne? In so mi bile težke in mi je bilo to besedišče prej težko uporabljati. Potem pa v Nemčiji so pa te besede bile kar naenkrat nevtralne. Pač sem se jih naučila na novo, ko sem tam brala Sveto pismo po nemško in niso bile obtežene z nekim prizvokom, ki mi je bil prej tuj. Ne? In sem zaradi tega dejansko potem lahko v nemščini drugače slišala Božjo besedo. Ampak ja, skupnost mi je tam res pomagala tako k občutku doma. Jaz se nisem v bistvu nikoli počutila tujka. No. V Švici malja. Potem v Nemčiji pa ne, ker ne vem, mogoče zato, ker pač sem znala jezik, ker sem se res vključila, pa dosti pač prilagodila temu, ne? Ampak res je bilo, ja, bil mi je drugi dom. V redu. Vprašanje za Lenarta, ki ga postavlja Urška. V kakšnih situacijah se Slovenci, ki odidejo ali so v tujini, obrnejo na Rafaelovo družbo? Rafaelova družba je kar stara reč že, ne? Se pravi, kot pomožni odbor Dunajske Rafaelove družbe v Ljubljani obstaja že od leta 1903. In v tem času so se razmere zelo spremenile. Če bila takrat ustanovljena zato, da je Slovence pravzaprav odvračala od tega, da niso nasedali obljubam, ne, kaj jih čaka, kakšna Amerika jih čaka, naprimer na drugi strani oceana, ali pa da so jim konkretno pomagali z nastavitvami v New Yorku, ne, kot je zadnjič povedal pater Gorevci, je bil celo izpostava Rafaelove družbe, je bila pomoč v vsem smislu, predvsem informacija, pa tudi kako in kam naj se obrnejo v najbolj elementarnih življenjskih potrebah. Danes je to po eni strani spremenilo, po drugi strani pa, če pomislim, pa tudi ne, ker kljub vsemu se ljudje danes obrnejo na Rafaelovo družbo, če smo iskreni, pa zapravo za iste stvari. Ne. Zanimajo jih kontakti, kam se lahko obrnejo, da bodo dobili stanovanje in predvsem to, no, take reči, bi rekel, tudi danes življenjske, ne glede na to, da vse to drži, kar je bilo pravkar povedano, no, da so se razmere spremenile, da so razdalje krajše, da je povezanost lahko veliko večja, ampak bi rekel, te neke osnovne potrebe pa še vedno ostajajo in ta mreža ljudi, Slovencev po svetu in tisti, ki so seveda vsakomur v pomoč, ker nazadnje iti v tuje okolje pa še vedno težko, ne, kljub vsem tem drugačnim razmeram, o katerih smo govorili, je še vedno nov začetek, je tuje okolje. Še če se v Sloveniji preseliš v drug kraj, ni lahko, ne? Če se v tujino, v tujezično okolje, pa še toliko bolj. Tako da v nekem smislu se spreminja vloga, v nekem smislu pa ostaja ista, čeprav ni več tako zaostrena, kot je bilo to seveda pred 100 in več leti. Katja ima vprašanje, ali otroci in vnuki slovenskih izseljencev znajo govoriti v slovenskem jeziku? Ne znajo.
Torej stari starši so prišli recimo v Ameriko, njihovi otroci, recimo, če je prišla recimo punca iz Slovenije, pa se poročila tukaj z Američanom oziroma z Slovencem, ki je potomec begunca, potem zelo verjetno znajo. Precej dobro znajo. Medtem, ko če so prišli starši kot ekonomski imigranti, potem pa skoraj sigurno ne znajo. Oziroma imamo slovensko šolo, torej šolo slovenskega dopolnilnega pouka in tam ne samo jezik, ker pač tukaj šola je angleška, tukaj smo že povedali, slišali vse tele pripomočki in tako naprej, to vse v angleščini, pogovarjajo se med sabo angleško, družbo imajo v angleščini, doma se pogovarjajo angleško, ker drugače ne razumejo. Imamo pa šolo slovenskega dopolnilnega pouka za to, da pridejo sem v naš center, da se spoprijateljijo med seboj, tisti, ki bolj znajo, tisti, ki bolj malo znajo, zato, da imajo šolo, da malo od zgodovine, malo od kulture, navad, imamo recimo folklorne skupine, pojejo slovensko, ne vem, kakšna velikonočna darila oziroma da jedila pripravljajo, da se spomnijo, kakšen pomen ima, prinesejo tudi potem, ali pa pridem, pa grem, pa blagoslovim. Posebno pa, da se med sabo srečajo otroci, tudi tako, ker ostanejo prijatelji, ne? Tudi teli, ki so zdaj novejše generacije, tisti, ki so se družili v Slomškovi šoli, v recimo folklornih skupinah in tako, tisti se nekako med sabo povežejo, pa potem nekako je to njihova družba, je to njihov način, kako se družijo, pa tudi na nek način imajo to v sebi, to neka usedlina, ne, slovenska oziroma našega, pač nekako se bolj razumejo med sabo. Tako da to je nekako širše kulturno, versko do neke mere, ampak tako, čisto bi rekel, identiteta je slovenska, ne, korenine so slovenske in to otroci čutijo. Tudi če gredo v Slovenijo, se počutijo zelo domače na nek način, pa ne ve odkot, ne, je od tega, ker je pač korenine so slovenske, kljub temu, da jezika ne znajo več, ne. Tudi tukaj imamo eno zavarovalnico, kranjsko-slovenska katoliška enota, je podobno kot je gospod Lenart omenil, da pač so se razmere spremenile. Ampak tam je pa tudi, recimo, ko so prihajali v Ameriko, starejše generacije so bili brez zavarovanja, brez vsega in so pač na ta način se med sabo so se organizirali, zato da so, če se kdo kaj ponesrečil, da so plačali, ne vem, zdravnika, bolnico, vdovi dali nekaj denarja, če je sama ostala z otroci in take stvari, ne. Zdaj je seveda to zelo drugače, ampak še vedno gre, pa še vedno, če gledate njihov odbor, glavni, to so sama slovenska imena, včasih amerikanizirana, pa še vedno. Pa ne boš se skozi kaj z njimi slovensko zmenil, ker ne znajo. Ampak je še vedno, celo, recimo, zavarovalnica je slovenska in Slovenci jo vodijo po rodu in tako naprej, tako da to so stvari, ki ni samo jezik. Jezik je pač zato, da se sporazumevamo, ne? In zdaj tukaj se lažje v angleščini, ker smo čisto v ameriškem okolju. Ampak identiteta slovenska in ta povezanost med ljudmi tudi, pa neko razumevanje globlje, ne samo v besedah, ne? Je pa lahko večplastna in je tudi se doživlja tudi kot, čeprav otroci ne znajo, veliko ne, se učijo kakšne besede, ne vem, barve, številke in tako naprej, pa da bi pa se pogovarjali, pa da bi bilo to nekako običajno, to pa je bolj redkost kot pa pravilo, vsaj tukaj pri nas. Pa Mija, morda še vi lahko svoj vidik poveste, znajo otroci, vnuki slovensko? Ja, nekateri znajo, zdaj odvisno, če je par, ki sta oba Slovenca, potem je velika verjetnost, da še govorijo doma slovensko in tudi otroci še in tudi potem vnučke še kaj naučijo, ne, tako je tudi pri nas, ne, tudi naši vnučki, tisti, ki je v Ameriki, tudi ga učimo in hčerka se trudi, čeprav je poročena z Američanom, ampak še zmeri, da ga učimo tudi slovensko, ne.
Nekateri pa res ne znajo. Tisti, ki so že tretja generacija, težko še kaj. Ampak se, kot pravi tudi pater Metod, se čutijo Slovence. Rečejo, ne znam slovensko, ampak sem 100% Slovenc. Tako da, in tudi držimo te običaje in se radi oblečejo v narodne noše in so jim še vedno blizu te slovenske pesmi, narodne in cerkvene in tako naprej. Kako je gospa Marjana v Argentini? Ja, v Argentini je tudi, zdaj počasi se zgublja, ampak če pogledamo, da slovenski srednjošolski tečaj obiskuje tam okoli 120 dijakov, to je kar lepa številka, pa je še 4. rod, pa je še kar dosti otrok tudi v osnovnih šolah. Je pa res, da med sabo lažje po špansko govorijo, kakor pa po slovensko. Jana, kakšna je vaša izkušnja, ko ste bili v Švici, v Nemčiji, so znali slovensko? Meni je težko reči, ker ne vem, koliko časa nazaj so njihove družine prišle. Pač tisti v moji starosti so kar govorili slovensko. Zdaj, v naši slovenski župniji ni bilo zdaj toliko otrok, nekateri so, med sabo so se sigurno po nemško pogovarjali, razumeli pa so. Težko pa rečem za kaj bolj nasplošno za Nemčijo, ker jih ne poznam. Ker se počasi približujemo zaključku tega srečanja, morda na hitro, če lahko odgovorite še Katji, zanimajo, če je bilo težko vam osvojiti nov jezik in ali še imate stike s sorodniki iz Slovenije. Gospa Mija, mogoče, kako je bilo, ko ste prišli? Ja, zdaj treba se je bilo kar potruditi, čeprav sem veliko razumela, malo težje bi bilo spregovoriti, ker sem imela zmer nek strah, da bom naredila kakšno napako. Ampak se počasi navadiš in pač sprejmeš jezik in nikoli se nisem čutila zapostavljena, kakor tudi, če nisem nekaj dobro ali pa pravilno povedala, nikoli me nihče ni zaradi tega okregal ali pa da bi me zanemaril zaradi tega. Američani so zelo sprejemljivi, kar se tega tiče, sprejmejo človeka. Nikoli se nisem počutila kot res tujc tam, vedno sem se čutila sprejeto. Tako da Vi, gospa Marjana, ste rekli, kdaj šele pravzaprav ste se srečali španščino, te stike ste pa najbolj ohranjali, sorodniki iz Slovenije? Ja, jaz španščino, ko sem šla v šolo, ko smo prišli v šolo, nismo znali slovensko. In lahko rečem pa primer od mojih staršev. Oče je znal nekaj italijanskega in ko ga je učiteljica poklicala v šolo, da naj z nami govorijo po špansko, da se bomo naučili, je rekel, glejte, se opravičujem, ampak jaz ne znam, to boste vi naučili. Slovenščino pa gotovo, doma smo vse govorili slovensko, ko sem prišla sem. Težava je bila v službi, Ker, recimo, ko sem mogla iti v knjigarno nakupiti, to se pravi papirnico nakupiti stvari za v pisarno, kako se reče luknjač, kako se reče spenjač. Tako jaz sem to, kazala, kaj je, kar hočem. Pa tudi strokovne besede, jaz sem vse študij v španščini naredila. Tako da tam pa je bil manko, V redu, če morda zaključimo še zadnjim vprašanjem, ki mislim, da ga je tudi postavila Tanja, pa tudi sam sem ga imel predvidenega. Kateri je vaš najljubši citat ali pa odlomek ali zgodba iz Svetega pisma? Pater Metod. Ja, sem videl tisto vprašanje in moram reči, da v različnih časih različni odlomki. Zdaj recimo prejšnjo nedeljo je bil ne to nedeljo, pač pa ena nazaj, tale svadba v Kani Galilejski in tam je zelo ostalo to Marijin način, pa tudi besede. Namreč, karkoli vam poreče, storite. In
če malo razdelim, ne, torej mi imamo včasih, tako si mislim, zelo jasne pojme o tem, ne, kako Bog je in kako deluje v Svetem pismu ali v življenju in tako naprej. Ampak Marija nam pa pravi, da karkoli, ne, če vam on reče, potem naredite, namreč karkoli. To karkoli pa pomeni, da moram tudi razmišljati izven tega, kar že vem in kar mislim, da vem, ali kar sem zelo prepričan, da tako pa je. O Bogu, o veri, o Božji besedi, o maši in vsem tako. Karkoli to pomeni biti ta zelo odprtost, ne, tako kot recimo drugi odlomek, ki me je zelo nagovarjal v določenem času, tudi iz osebnih izkušenj je, pojdi svoje dežele in svoje radovine, deželo, ki ti jo pokažem, ne. Abrahamu, tudi čist nekaj drugega je bilo od njega pričakovano, na nič se ni mogel kopirati, kar je že poznal. In tako tudi Marija pravi, ne, karkoli. In pa zdaj vam poreče, ne, to vam poreče pa je spet, ne, lahko je to svetopismo, ne, lahko je pa to tudi črka, ki ubija, če je človek preveč se samo na to obeša, ne. Ampak karkoli vam on poreče, ne, Jezus, oziroma kar je ta stik iskati z živim Bogom, ne, karkoli vam poreče, zdaj lahko pa poreče tudi ne vem, po ljudeh v skupnosti, v družini, recimo, ne, lahko po nekih izzivih, po nekih težavah, ki jih imamo po covidu, ne, kar vam poreče, kaj nam govori, ne, zdaj s tem. To karkoli vam on poreče, ne, pa storite, to pa spet, ne, zdaj mi lahko razpravljamo zelo dosti, pa smo zelo pametni. Tam so tudi, ne vem, ko so šli celi modri z vzhoda, so najprej mislili, da bo Jezus pač, to je recimo en primer spet, ne, ki mi je tudi všeč, kaj. Normalno so mislili, da če je kralj, ne, bo menda na dvoru, kako ne. Pa so ga pač tja šli iskat, pač po neki zdravi kmečki pameti bi rekel, ali iskanju, ne, najprej greš tja, ker misliš, da bo, ne. Pa bi bil v templju tudi lahko, ne, če je Bog, pa je postal človek, ne, pa ga ni bilo ne tu, ne tam, ne. Ampak je pa preko tistih tudi, karkoli vam poreče, mi je tudi porekel, kam, kje ga lahko iščejo, ne. No, tam so začeli iskati, pa brskati, kje bi pa menda bil. Ampak se niso premaknili, te so se pa premaknili, so storili tisto, kar je bilo treba. Storite pa pomeni, to, kot Jezus pravi, da pač hodi za menoj, da pa treba vsak dan, pa korak naenkrat, pa se spotakneš, pa ne gre, pa naprej, pa nazaj, ne. In tako pa Marija pravi, da pač storite, torej to, kar verjamemo, kar mislimo, da vemo, treba delati, ne, ker drugače gre mimo, kot je nekdo rekel, da delaj to, kar si prepričan, da je prav, ker boš drugače kmalu začel tako misliti, kot delaš, ne. In tukaj pa storite je pa ravno to, da je Bog je postal človek, ne, beseda je meso postala in to je najbolj, nam je Frančišek rekel, da ne pridgaj stalno, ne. Če pa kdaj primerno, pa tudi kaj reci, ne. In dobro. To je, recimo, kako je Božja beseda naj bi delovala danes, ne. Hvala. Gospa Mija, vaš citat, vaša zgodba, odlomek? Ja, lahko kar preberem tistega, kar sem si ga zbrala. Saj ni dolg. Ja. To je o molitvi iz Matejevega evangelija. In kadar molite, ne bodite kakor hinavci. Ti namreč radi molijo stoje po shodnicah in vogalih glavnih ulic, da se pokažejo ljudem. Resnično povem vam, dobili so svoje plačilo. Kadar pa ti moliš, pojdi v svojo sobo, zapri vrata in moli k svojemu očetu, ki je na skrivnem. In tvoj oče, ki vidi na skrivnem, ti bo povrnil. Pri molitvi pa ne blebetajte kakor pogani. Mislijo namreč, da bodo uslišani, če bodo veliko govorili. Ne postanite jim podobni, saj vaš oče ve, česa potrebujete, preden ga prosite. Hvala. Gospa Marjana? Ja, moj je pa Luka 17. Če je vaša vera, če boste imeli vero, kakor gorčično zrne, ne? Tu imam na dostih krajih napisan, ker res, ne, tukaj prav boste rekli, te smokvi, da naj se vrže. In jaz rečem, če taka blesova stvar, ne, kako reč tisti smokvi, karkoli bomo prosili v njegovem imenu bo dano, ne.
pa se poprašam, kje je moja vera. No, in ta je tako, skoraj vsakodnevno Lepo. vprašanje. Ja, Jana, za vas? Moj najljubši del, v bistvu, v Svetem pismu je Rimljanom 8. poglavje, verjetno kar celo, še najbolj me pa nagovarjajo več vrstic noter, no? In sicer recimo zelo tale, kajti vsi, ki se dajo voditi Božjemu duhu, so Božji sinovi, saj niste prejeli duha suženjstva, da bi spet zapadli v strah, ampak ste prejeli duha posinovljenja, v katerem kličemo Aba, Oče. Tam je tako zelo upogumljeno. Potem pa še tole, kdo nas bo ločil od Kristusove ljubezni, mal stiska ali nadloga, preganjanje ali lakota, nagota ali nevarnost ali meč. Ne smrtne življenje, ne angeli, ne poglavarstva, ne sedanjost, ne prihodnost, ne moči, ne visokost, ne globokost, ne kakršnakoli druga stvar nas ne bo mogla ločiti od Božje ljubezni v Jezusu Kristusu, našem Gospodu. To so meni tako, verjetno najbolj močne stvari, tako, ki me nagovarjajo. Hvala. Lenart? Tudi jaz pa nimam, težko bi se odločil za eno misel, za eno knjigo, za eno poglavje. Mogoče bi dal za to priliko se vrnil k Tobitovi knjigi, ki mi je pa res pri srcu, sicer v vsakršnem smislu. Kolikor so tam težke razmere, ki sem prej na kratko orisal, se spomnim, da neštetokrat kliče k pogumu, tudi tale, Angel Rafael. Ne? In mogoče bi za to kar z njegovim stavkom končal. Ne? Pogum, vse poti poznam, tako reče Tobiju, oziroma očetu Tobitu. V redu. No, tudi meni je všeč več svetopisemskih odlomkov ali pa citatov, pa za ta večer mi je pa nekako najbližje tale iz pisma Filipljanom. Vse zmorem v njem, ki mi daje moč. Najlepša hvala vsem vam, dragi gostje, za ta zanimiv večer, za to povezanost z različnimi deli sveta, pravzaprav za vaše besede, vaše misli, vaše pričevanja. In tudi vam, ki ste nas spremljali, hvala lepa za sodelovanje, za spremljanje in za vsa vaša vprašanja. Lahko noč, nasvidenje. Iskrena hvala vsem današnjim gostom, res hvala za vaše pričevanja in pa našemu dragemu povezovalcu. Hvala tudi vam, dragi slušatelji, tukaj v živo na Zoomu ali pa če ste poslušali preko YouTube prenosa. Ob koncu nocojšnjega dogodka vas vabimo še k darovanju. Svetopisemski maraton namreč organiziramo prostovoljci, v ozadju imamo pa še ekipo zaposlenih iz Svetopisemske družbe, ki res posveti veliko časa tudi za tehnično izvedbo. Tako da vas lepo prosimo, če je le možno, da nas podprete s kakšnim darom. Seveda, najlažje je kar klikniti na spletno stran, v rubriki Daruj lahko nakažete ali pa vam pošljemo sklic za nakazilo. Hvala lepa za vašo velikodušnost. Pa še povabilo za jutri, ravno tako ob 20. vabljeni na predavanje Nedolžna pornografija in grešna spolnost. Naš gost bo Benjamin Tomažič. Želimo vam lep večer. Naj vas Božja beseda vsak dan nagovarja in napolnjuje. Lahko noč.